Končana je desetletna obnova gradu, kaj vse je bilo obnovljenega v vseh teh letih in seveda zdaj turisti lahko čist varno prihajajo na grad. Ja, tako bom rekel, malo je šlo po obdobjih, a ne, približno vsake 2-3 leta neka večja stvar, vmes pa manjše. Začeli smo leta 2008 s celovito prenovo muzejskih prostorov, na kar je bilo za leto 2011, ko smo slavili tisočletnico prve omembe Blejskega gradu v pisnih virih, smo v celoti obnovili dostopne poti do gradu, osvetlitev objekta. Največ je bilo pa narejenega leta 2015, ko smo praktično nad muzejem uredili še eno sobo za različne namene, zamenjali vso kritino in pa v lanskem letu, ko smo v tem dokončnem drugem traktu, kjer so kuhinja, restauracija, praktično tudi v celoti zamenjali vse strojne inštalacije, vso kritino, tudi na vseh ostalih objektih. Vmes je bilo pa seveda še en kup upravil in instaliranja zadev, ki jih danes mora imeti vsak objekt, grad jih pa do sedaj ni imel. In tukaj so seveda vsa prenova vseh inštalacij, električnih, vodnih, potem prenova, tudi namestitev vseh signalizacij, protivlomnih, protipožarnih in tako naprej. Tako da vse skupaj to je potekalo 10 let in to smo januarja letos s prenovo kuhinje zaključili. Na Blejski grad prihajajo množično turisti, zato ste tudi financirali v glavnem v celoti sami? Ja, mi kot zavod ne prejemamo, ki ga je ustanovila občina Bled, ne prejemamo nobenih proračunskih sredstev, niti občinskih, niti državnih, in denar za vse te investicije praktično se ustvarja z praktično vstopnino. Zaradi tega smo mi tudi zelo aktivni na trgu, pa tudi primerjalno z podobnimi gradovi v Sloveniji in v Avstriji. Praktično gledamo, da smo tudi cenovno tam nekje primerljivi in vse to skupaj z uspešnim trženjem in pa z vsemi temi visokimi številkami obiskovalcem nam daje vire, da vse te investicije lahko izpeljemo praktično od A do Ž v lastnem aranžmaju. Čakajo vas še naslednji projekti, arheološki muzej in pa ureditev Mrakove hiše, verjetno to bolj v prihodnjih letih, vse naenkrat ne bo šlo? Ja, mi smo zdaj nekako nagradu zaključili kot objektu in zdaj se nekako posvečamo njegovi okolici. Urejujemo že grajski park, potem naslednja faza je pridobivanje gradbene dokumentacije za izdelavo dvigala, vse gradbene dokumentacije za prenovo Mrakove domačije, poleg tega tudi izgradnja drugega dela za avtomobilska parkirišča, za avtobuse je na vrsto prišla vsa zadeva že letos, imamo že objavljen javni razpis za izvedbo, tako da bodo, če moramo biti optimisti, jaz pričakujem, da bomo v teku letošnjega leta in v prvi polovici naslednjega leta, da se bomo založili z vsemi temi potrebnimi dokumenti in pa potem realizirali vse te projekte tam nekje do konca leta 2021. Zavod za kulturo pripravlja številne prireditve, ste tik pred otvoritvijo grajskih dnevov, kasneje festivala Bled in v poletnem času Okarina festival, ki je že kar tradicionalen. Ja, objekti, kateri upravljajo, mora tudi živeti, mora imeti tudi vsebino in vsebino pa prinesejo prireditve. Ne? In mi jih letno organiziramo preko 80. Poudarek je na teh treh, katere ste povedala.
prvi vikend junija, srednjeveški dnevi, desetič. Potem v prvih desetih dneh julija bo festival Dved ponovno pripeljal na Bled veliko število mladih glasbenikov na podiplomsko in dodatno izobraževanje, istočasno pa vsa zadeva oplemenitena tudi tamle z nekje 10 do 12 koncerti. Ravno tako pa bo 10 koncertov spet v okviru letošnjega festivala Okarina, ki bo pa potekal od 23. julija do 3. avgusta. Prve dva koncerta na gradu, vsi ostali pa na promenadi, če se nas pa vreme ne bo usmililo, je prezena lokacija za vse festivalna dvorana na Bledu.